Nocoj oddaji Kaj dogaja, gostim glasbenika in voditelja, bodočega profesorja sociologije, trenutno pa svežo kri slovenskega rock'n'rolla. Z mano je pevc skupine Joe Crowd, Bojan Cvetičan. In Bojan, dobro večer. Živjo, Filan. Lani ste z Joker Out prejeli zlato piščal za novince leta, letos pa ste na festivalu Frišno prejeli nagrado po izboru poslušalcev za najboljšo slovensko skladbo leta. Zdaj, kaj ti več pomeni? Nagrada občinstva ali nagrada strokovne žirije? Ja, več mi pomeni nagrada občinstva, ne. Pač, nagrada žirije, se jo je lepo dobiti, da vidiš, da si nekako odlikovan tudi strani ljudi, ki vejo nekaj o tema, ne. Stroka, stroka. Ampak načeloma jaz mislim, da je glasba subjektivna, da je njen glavni pomen to, da da ljudem tisto, kar v nekem momentu pač rabijo. In če so nas poslušalci izbrali za svojo najljubšo skladbo prejšnjega leta, smo izjemno ponosni na to, ja. Ime Joker Out, ben, da ti ime skupine sploh ni toliko okej, je to res? Nek sem to zasledil. V bistvu ime skupine noben od nas ni prav najbolj všeč. Smo se pa sprijaznili z njim, zdaj. Čak, kaj vam je kdo rekel, morate biti Joker Out? Ali? Ne, noben nam ni rekel Joker Out, ampak bili smo stari 18 let oziroma 17-18 let. In pravzaprav takrat na koncu pa prišli do tega, da nam je edino, kar nam je pomemben, da bo dobro zvenel, ko bo Ota Roš enkrat to napovedala v Popinu. Se prav ste, to so bile sanje. Ste izbirali ime bolj za komercialne vode, ali kaj? Totalno. A ste imeli kakšno alternativo za nacionalko, mogoče? Ne, mislim, imeli smo ogromen enih imen, pa mislim, da čisto meno ni bilo slovensko, iskreno. Okej. Okay. Joker Out je drugač, mislim, meni se zdi super. Čisto okej. Ja, čisto okej. Zdaj, 10 let nazaj, ne, sem malo dobil občutek, da je rock'n'roll v zatonu, ampak zdaj se mi pa zdi, da spet nekak je v enem takem razcvetu, ogromno enih mladih super skupin, ne, Joker Out, Koala Voice. Kako se tebi zdi? Pa slovenska glasbena scena se je zelo razživela v zadnjih letih. Jaz moram priznati, da sem izjemno vesel, da sem nekak del te generacije, ki je ponovno dvignila na noge slovensko občinstvo. Zelo je fino videti, da mladi hočejo slovenske vsebine, ne samo glasbene, ampak nasploh neke kreativne vsebine. Tako da ja, v Sloveniji so se kreativci zelo aktivirali, koncerti so polni, slovenski dizajneri prodajajo obleke, slovenski artisti prodajajo svoje art izdelke in tako naprej, tako da ja, zelo je lepo v resnici zdaj, no. Dogaja se, ne? Ja, se dogaja. To je najbolj pomemben. Slišal sem zgodbe, no, zdaj nemaj to res ali ne, ampak meni, da včasih bile fenice, ki so pred bajto od Megliča kampirale. A obstajajo še kakšne take nore fenice, tudi prvaših generacijah? Ne, na žalost ne, ali pa na srečo ne, na srečo ne. Ne, mislim, ne vem. Na srečo ne, ampak evo, tega mi Tomi nikoli ni povedal, ne. Res? Ne, to se ni hotel pohvaliti, zaradi tega, ker bi se jaz počutil slabo. Pa ne, mislim, sej. Mislim, če imaš bajto pa eno veliko parcelo, pred bajto je po mojem redu. Če sem prav del, ki je za njih namenil. Tako, ena nezazidljiva parcela, oziroma, ko boš kupoval, oziroma, če boš daj kupoval nepremičnino, moraš kupati bajto pa še eno nezazidljivo parcelo. Točno to. 2000 kvadratnih metrov. Kjer se zbirajo pa. Za morebitne fenice, ki kapirajo. Ej, bom razmislil. Ja, ne, ne vem, mislim, to je čist predlog. Bom razmislil. Menda si zelo želiš čim prej otroke. Ja, to sem enkrat rekel v enem intervjuju. Jaz sem s tem mislil, da bi rad imel otroke pr, ne vem, 28, 29. Aha. Pa sem ugotovil, da pač so mi ljudje rekli, da se to sploh ni, to ne pomeni, da imaš zgodi otroke, a ne? Ja. Čeprav meni se še vedno zdi, da to relativno je, kar zgodi. Vsaj glede na ljudi, s katerimi sem obkrožen. Tako da očitno si ne želim imeti zgodaj otrok. Se pravi pri 28? Pa ja, cca 28, 29. Takrat bi rad imel otroke. A kaj se, mislim, se štekaš z otroki? Zelo dober. Res? Ja, zelo dober. V bistvu sem si vedno sem si želel imeti še mlajšega braca ali pa sestrca. Ampak jaz sem že mlajši brat, tako da se mi ta želja ni nikoli uresničila. Ampak ja, imam zelo rad otroke, se zelo dobro razumem z njimi. Smo na podobnem nivoju, veš. Čeprav pravijo, da dokler niso tvoji, ne, se ful dobro z njimi štekaš. Ne. Polka so pa tvoji, jih moraš pa prenašati tudi nekrat, ker To pa verjamem. Ampak rečemo, da tvoji ne bojo taki, ne? Ne, moji ne bojo jokali, moji bojo spali, jedel. Po atu. Tako. Bojan, najlepša hvala za obisk v studiu. Jaz ti želim res veliko ustvarjalne energije. Predvsem pa čim več
otrok, ko bo čas za to. Zdaj, če imaš čas, bi te povabil še na malo teraso. No. Ej, najlepša hvala tebi za vabilo, z veseljem prijem na malo teraso. Odlično.